Tokrat bomo govorili o suhih ustih, hripavosti, suhem kašlju in vnetju grla. Predstavili vam bomo najnovejše pastile Isla Medic, ki učinkovito lajšajo neštete težave. V studiju pozdravljam gospoda Roberta Terčelja iz Farmedike. Lepo pozdravljeni. Ja, pozdravljeni. Katere težave z grlom so načeloma najpogostejše? Ja, največkrat so te akutne, ki jih se v sezoni povzročajo virusne okužbe, lahko tudi bakterijske, ampak najpogosteje dejansko je virus vzrok za to, da se grlo vname. Sluznica oteče, postane lahko tudi suha, kot posledica tega vnetnega procesa. Potem seveda se lahko pojavlja suh, držeč kašelj, ki je značilen za ta čas, tudi hripavost, skratka te stvari se lahko pojavljajo sočasno, grejo kar v skupinah. Pri nekaterih pa seveda tudi sicer med letom se lahko pojavlja suh, to je občutek suhih ust, ki ima pa lahko vzroke seveda tako v nekih hormonskih spremembah, lahko tudi kot stranski učinek zdravil ali v avtoimunskih obolenjih, ki povzročajo te težave, da imamo seveda ta občutek suhih ust precej neugoden in mnogim se potem to pojavlja sočasno. Spravo, če se grlo vname in če imaš še občutek suhih ust, je to zelo neprijetno. Že občutek, ko govoriš o tem, v čem je posebnost teh novejših pastil Isla Medic? Ja, posebnost je v tem, da vsebujejo poleg islandskega lišaja tudi hialuronsko kislino, ki je higroskopična, drži vlago na mestu, skupaj veže vlago nase, in pa hidrogel. Tako da imajo neko svojstvo, ki rečemo, kot da so že prednavlažene. In to je zelo dobro za tiste, ki imajo tudi suha usta, ne potrebujejo dodatno slino, zato da bi pastile Isla Medic razvile tudi ta vlažilni učinek in je zelo dobrodošel v tem. Skratka, zaščitijo prizadeto, suho, vneto sluznico, s tem je tudi manj suhega držečega kašlja, ker nadijo zaščitni sloji, zato pravimo naravna zaščita grla, je tudi manj zaznavanja bolečine, nimajo teh protibolečinskih lastnosti, kot imajo tablete, ki so namenjene protibolečinam v grlu, ampak z naravno zaščito dejansko omogoča kar nekaj učinkov sočasno in, kot rečeno, navlažijo suha usta, kar je pa dodatno učinek. Komu vse bi priporočili pastile Isla Medic? Ja, začnemo, ker tako sem rekel, tistim, ki imajo občutek suhih ust, prav gotovo posebna skupina, ki ni tako majhna, to je seveda dober učinek, na drugi strani seveda vsem, ki imajo bolj izrazite simptome grla, skratka, kjer je prisotno vneto grlo, boleče grlo, suh, držeč kašelj, hripavost, vse to je Isla Medic prava odločitev, posebej imamo tudi skupino nosečnic in dojčjih mater, kjer glede na podatke ni ovir, ki bi preprečevali uporabo pastilje Isla Medic v tem obdobju. Hvala za vse te koristne informacije. Prosim. Za še več informacij o novejših, močnejših pastilah Isla Medic za učinkovito lajšanje težav z grlom, pa lahko pokličete na telefonsko številko 01 524 0216. Poslali vam bodo tole brezplačno knjižico Mali vodnik za dober glas.